Besede morajo biti v osnovni obliki. Ste pripravljeni? Začnite. Jakno? Nisem jakno. Vnesite svojo izbiro. Pajac. Izbrali ste besedo pajac. Navijači, imate kakšen predlog z besedo na dan? Ja, pa ne... A jo, lahko pa imaš vanje. Ne vem, če je osnovno obliko. Aj, imate še... Izbrali ste besedo? Pajac. Torej, ostajate pri vaši prvotni izbiri. Beseda je ustrezna in prinesla vam je 13 točk. Pa je bilo. Pajac.